Kako se pa ta koreografija in gibanje robota z glasbo ujema, oziroma kakšna je funkcija glasbe pri teh performancih? Tako kot sem že prej mogoče rekel, zvočna podoba za vsak projekt baletike in tenetike je drugačna. Odvisno je od konteksta, okolja, različnih dogovorov oziroma improvizacij, mogoče na način tudi na samem kraju dogodka. Lahko rečemo, da obstaja nek lok, neka dramaturgija, ki se je dogajala z glasbo, zvokom znotraj baletike in tenetike od leta 2001 do zdaj in tudi v prihodnje. Je pa v bistvu za vsak projekt zelo drugačna in zelo individualno narejena. Recimo dva primera, ne? Primer baletika in tenetika Statika v Hongkongu, kjer je Brane uživo lovil zvoke iz radijskih postaj, iz centralne Kitajske, iz Hongkonga in pač kar je bilo na voljo in neposredno mešal te zvoke, to so bile od, ne vem, internacionale do jutranjih poročil, do prometnih in tako naprej. Skratka, vse te zvoke je uživo mešal eno zelo subtilno zvočno strukturo, ki ni glasbena, ampak je zvočna in jo potem prenašal v Dresden. Drug primer, ki je pomemben, recimo je Južna Koreja, Seul, kjer sploh ni glasbe v tem pač klasičnem pomenu, pa gre za pripovedovanje pravljice v korejščini, ki pa seveda za nas tudi deluje kot glasba, to je ena ljudska pravljica o smrti, ne? Pač tema je pa pokop robota in zelo idealno seveda se gre eno z drugim, ne? Tako da ta muzika, zvok, zvočnost in tako naprej, vedno povezana z konkretno vsebino posamezne akcije. Recimo, če samo malce referiram na to, prvi projekt, ki se ga omenil, je seveda bil uživo izveden, uživo zmiksan, uživo tudi so bili zajeti zvoki iz okolja istočasno, ne samo radijske in televizijske postaje, z mikrofoni. Skratka, je bila živa akcija. Medtem ko ta del v Seulu, ne, projekt, je bil pa tako rekoč vnaprej pripravljen že. Skratka, kombinacija vnaprej pripravljenih posnetih materialov in zvoka uživo sproduciranega in zajetega in potem združenega znotraj z videom in streamingom na internet. Se z razvojem tehnologije tudi spreminja možnost izkoriščanja interneta oziroma tega medija v smislu performativne umetnosti? Seveda, zelo. Težko se je izogniti tej navezi na tehnologijo. To je pač take vrste medij. Neprestano je treba biti seveda kritičen in prespraševati to tehnologijo in njeno ustreznost s konceptom, ki ga pač imaš za določen projekt. In to je ena težka naloga, zato ker tehnologija je zelo privlačna, te lahko hitro zavede, je zelo fascinantna in tako naprej in vemo za veliko umetniških projektov, ki so seveda fascinirani s tehnologijo, kar pa ne prinese nobenih rezultatov. Najna uporaba tehnologije je nasprotna in sicer midva zavestno teživa k nizkotehnološkosti, se pravi zavestno iščeva načine, kako ostati na najnižjem možnem tehnološkem nivoju, da še zmeraj funkcionira projekt. Zato mi dva zavestno uporabljava internetne tehnološke protokole, komunikacijske naprave in tako naprej, ki so v bistvu zastarele. Zanalašč, a ne? S katerimi pa se še zmeraj da fantastično in brez problema izvajati nek projekt. To se nam zdi pomembno, zato ker visoka tehnologija vodi v ene druge vode. A ne? Ti tudi nikoli ne moreš imeti dovolj visoke tehnologije, da bi rekel, zdaj bom pa res to, kar želim, ker ima zmeri nekdo še višjo tehnologijo. Ne? In je nesmiselno to hlastanje po novi, višji, ne vem kakšni že tehnologiji, če se pa da že tudi z 50 let staro tehnologijo doseči fantastične učinke. Ne? Posebej seveda zato, ker moramo vedeti, da najne gverilske akcije so popolnoma amaterske, deklarirano amaterske. Vse midva vendar nisva profesionalna, ne vem, vojaka, specialca, gverilca, karkoli že. Ne? In je tudi načrtno najna oprema, ki jo seveda izbira od kamer brezžičnih do drugih naprav, tudi načrtno nizkotehnološka. Pa tudi večina programske opreme pravzaprav je v bistvu freeware oziroma shareware, prosto kodno, temlečena, odprti kodi in v bistvu več ali manj brezplačna. In tudi, v bistvu, tudi vidiva eno to zelo pomembno področje, iz katerega črpava pa se navezujeva. To je najna konceptualna odločitev. Tako. To ni tehnično vprašanje.
Ob tem me pa tudi zanima malo ustvarjalni proces. Priprave, skice, so treningi za gverilske akcije. Ja, vsekakor, za vsak projekt se treba pripraviti. Fizično, psihično, treba je narediti zelo močan koncept, treba je narediti vse te povezave na samem terenu in seveda znotraj celoten projekt osmisliti. In jasno, da tukaj neke blazne improvizacije, recimo, ko se projekt izvaja, ker se izvaja običajno v živo, tu improvizacija ni. Tu mora biti stvar jasno zapisana, kot je zapisana v tej kodi. Ker če ima koda napako, potem tudi ne steče, oziroma ni tistega željenega rezultata. In zato so naj projekti zelo natančno koncipirani. Midva se preleviva v vojaka, v stroja. In delujeva potem kot stroja. Se pravi, tok in tok prej pripravo morava imeti, da vse skupaj premisliva, narediva načrt, kako bo ta stroj deloval na licu mesta. In ko začne ta stroj delovati, potem gre samo za eksekucijo nekih dejanj. Se pravi, ko neposredni medmrežni prenos teče, takrat seveda lahko samo izvajaš tisto, kar si si naprej zamislil. Ni več prostora za improvizacijo, ni več prostora za kakršnekoli ideje, ker enostavno v tem primeru se ta stroj poruši, ne deluje več. Pa tudi časovno sva vedno omejena, ne, pravzaprav, ker bi so vedno časovni okvir določiva 10, 20, 15, 30 minut. Ta vojaška struktura nama sveda pomaga pri tem, da nama je tam sama izvedba lažja. Zdaj, morda smo se te teme lotili z drugega konca, najpomembnejša je pa izbira kraja, ne, oziroma prostora izvedbe, ne, ki prinaša nek kontekst. Pomembna je takrat, ko je že določena, ne, se pravi, prej mogoče ni to pomembno, ker baletiko in internetiko se da izvajati marsikje, najbrž povsod. Ne? Ko pa enkrat določimo, izberemo kraj ali pa smo povabljeni nekam, takrat pa postane ta kraj izjemno pomemben, zato ker se nam ga veže cel koncept, ne? Katera lokacija znotraj nekega mesta se bo zbrala, kaj ta lokacija pomeni v mestu, a je sploh možno izvesti, a se da v to zgradbo, v stavbo, gradbišče, prostor, ledenik, kakorkoli že, a se da tle vstopiti noter ali ne, in tako naprej. Ni zmeraj pomembna stopnja nevarnosti, ki jo sicer tudi naprej ocenimo, pa vidimo, kakšna je stopnja nevarnosti, a to sploh izvedljivo ali ne. Pomemben je bolj, kaj ta lokacija pomeni znotraj mesta, v katerega so povabljena, ali pa ki si ga sama izberejo. Takrat postane pa zelo pomembna sfera. To je kot en plot, ne? Ja. Takrat se potem ta plot začne seveda razvija, delovati in se okrog linije, ne, te se potem naberijo vse ostale stvari, ki se vežajo na nek projekt, ne, na neko izvedbo akcije. Horangi는 도끼를 나무를 찍어가며 점점 오누이에게 올라오고 있었습니다. 마음이 급한 오누이는 두 손을 모으고 하나님께 기도를 드렸습니다. 하나님, 제발 새 동아줄을 내려주세요. 하고 기도하자 하늘에선 튼튼한 새 동아줄이 내려왔습니다. 이 동아줄을 타고 오누이는 하늘로 올라갔습니다. 이를 본 호랑이도 똑같이 하느님께 기도를 했어요. 하나님, 이 호랑이에게도 동아줄을 내려주세요. 그러자 하늘에서 또 동아줄이 내려왔습니다. 호랑이는 코를 벌렁거리며 동아줄을 타고 오누이를 쫓아갔습니다. 하지만 호랑이를 태우고 한참 하늘로 올라가던 동아줄이 갑자기 떨어진 것이었습니다. 하나님이 호랑이에게 내려주신 동아줄은 Ali lahko govorimo o določenem razmerju med kategorijama javnega in intimnega, tako v smislu vajnega dela, kot tudi v smislu recepcije. Sicer so organizirana skupinska gledanja, ampak recimo to je tudi za vsakega posameznika lahko. Ja, v bistvu najne akcije oziroma najni projekti so zelo intimna dejanja pravzaprav. V njih vstopava midva z sicer znaprej pripravljenim načrtom, ne? Ampak v bistvu jih skozi ta protokol internetnih prenosov, takšne kot so, takšne kot nastanajo, posredujeva občinstvo. Tukaj težko rečeva, da prihaja do neke interaktivnosti multimedijskih vsebin in tako naprej. Ne? Ampak gre v bistvu bolj za posredovanje enega gotovega umetniškega izdelka, gotove umetniške akcije, ki se je pač dogodila in potem seveda sledi postopek arhiviranja in potem objave na internetu arhivskih posnetkov in vse ostale dokumentacije. No, internet je tle sredstvo, ne? Tako je. Sredstvo za distribucijo. Je pa res seveda, da je vprašanje danes, ne, kako govorimo o intimnosti, ko v bistvu te intimnosti
take, kot pač smo jo pred leti in desetletji poznali, ni več. Ne? Zdaj, težko govoriti o neki absolutni intimi, ko pa seveda živimo v svetu, ki je popolnoma političen in javen. Ne?